Prisrčno pozdravljeni in dobrodošli v svet, kjer je vse mogoče, v dimenzijo fraktalnega risanja. Sem Meja Valens, magistrica literarnih ved, pisateljica, predavateljica, v tem obdobju pa predana učenka in učiteljica metode fraktalnega risanja. Predstavila vam bom metodo, ki je globoko znanstveno podprta, hkrati pa izredno enostavna za naučice in ljubka simpatična za izvajanje. Naučite se jo v enem dnevu, potrebujete samo barvice, črno pisalo in papir in presenečeni boste, kako pozitivno se bo pobarvalo vaše življenje, ko se enkrat lotite. Zakaj bi vas to sploh zanimalo? Zelo na kratko povem po letu dni izkušen dela s fraktali. Postopoma bo risanje odneslo iz vašega življenja tisto, česar ne potrebujete več, kar vas ovira, duši, bremeni, torej stari strahovi, jeze, potlačene žalosti, razočaranje, preživeli, okosteneli psihološki vzorci, skratka vse, kar preprečuje vašo rast in razvoj. Po drugi strani pa bo vaše življenje začelo vstopati več tistega, po čemer resnično hrepenite. Veselje, radost, povezanost, ljubezen, odločnost, pogum, jasnost, karkoli je tisto, kar potrebujete, da lahko začnete živeti življenje svojih sanj, torej razvijati svoje srčne talente, živeti harmonične odnose in osmišljen, srčen, ljubeč vsakdanjik. V naslednje pol ure vam bom predstavila vse tisto, kar potrebujete vedeti, da lahko začnete s fraktalnim risanjem. Saj predvidevam, da želite to zamenjavo, da pride v vaše življenje vse tisto, kar potrebujete in odide, če se nočete več. Če ste za to, ste na pravem mestu, v pravem času, počnete najbolj pravo zadevo. Izvedeli boste torej, kaj potrebujete, kaj se dogaja, ko fraktalno rišemo, zakaj je ta metoda tako čarobno učinkovita in kaj je v njej za vas. Že vnaprej se vam zahvaljujem za vašo prijazno pozornost in vas odpeljem na eno fraktalno polurno potovanje z zelo pomembnim, ključnim vprašanjem. Človek, kdo sploh si? S tem vprašanjem vas želimo pomniti in spomniti, da ljudje nikakor nismo samo materialna, fizična, otipljiva bitja, ampak smo ogromno več kot to. Smo zgoščena materija, smo polje čudežev, smo en ogromen spekter duševnih in duhovnih procesov, ki potekajo v poleg fizioloških. Fraktalna metoda se nanaša na vse tri področja človeka, torej vpliva tako na naše materialno kot duševno in duhovno življenje. Da pa bi si lažje predstavljali to našo trojnost, bom uporabila zelo preprosto primerjavo. Vsi veste, kaj je potrebno za uporabo mobitela oziroma računalnika. Vsekakor potrebujemo hardver, torej napravo, ki jo tipljiva. Potem potrebujemo cel kup aplikacij, ki opravljajo celo serijo funkcij. Od tega, da nas opomnijo na pitje vode, nas pofočkajo, pošljejo sporočila, prejmejo klice, nas pomagajo prestaviti na določeno lokacijo. Skratka, vsak telefon ima en kup aplikacij, torej procesov, ki jih uporabljamo po potrebi in z določenim namenom. Seveda pa ne naprava, ne aplikacije, pa naj bodo še tako briljantni, ne morejo dosegati nekega svojega smisla, če ima telefon prazno baterijo. Takrat se zavemo, da nujno potrebujemo energijo, torej vir delovanja, to je v telefonovem primeru elektrika, v človekovem primeru pa duša. Torej, hardver je seveda naše telo, aplikacije so vse psihične, fizične funkcije, ki jih vede ali ne vede opravlja naše bitje, vir energije, torej impuls živosti, brez katerega nič druga nima smisla, pa je večna energija duše. Ta nas napaja, nas polni, nam vliva voljo, nam daje moč, nam daje dih. Ko pa se poslovi, ostane samo še hardver, vse drugo pa se ugasne, tako kot pri telefonu, ki vas pogosto pusti na cedilu ravno v najbolj nepravem trenutku. Da se nam to ne bi dogajalo tudi v življenju, torej da bi dali tisto potrebno pozornost in naši duševnosti, pa tudi duhovnosti, je potrebno uvajati določene spremembe. Če želimo, da bi naše spremembe na kateremkoli področju dosegale neke trajnejše učinke, je treba poseči precej globoko pod površino vidnega in se napotiti malo globlje v pomemben del našega telesa, in sicer v svoje možgane. V zvezi s tem naj vas opomnim ena taka zanimiva informacija. Ljudje mislimo od 60 do 80 tisoč misli dnevno.
ampak ups, 90% teh je enakih ali zelo podobnih. S tem so možganske aktivnosti vedno enake, se pravi vedno se aktivirajo isti oziroma podobni možganski nevroni in pošiljajo informacije istim genom. Na podlagi tega nastajajo vedno enaki podobni proteini in počutimo se vedno enako. Iz tega je zelo težko izid, ker naše zavedanje sebe in sveta, pa tudi nas v svetu, obstaja na podlagi občutkov in prepričanj iz preteklosti. Govorimo o ogromnem področju podzavesti, ki je sicer strpano na en majhen delček možganov v centru, ki mu pravimo inzola, sicer pa vpliva na vse naše delovanje, obnašanje in čutenje. Če bi želeli spremeniti svoje življenje in način, kako delujemo, pa tudi svoje počutje, fizično ali psihično, je v prvi fazi torej potrebno začeti spreminjati misli. Ko zamenjamo misli, pritegnemo nove izkušnje, delamo drugačne odločitve in postajamo drugačna oseba. Zakaj? Vsakič, ko delamo nekaj drugače ali na novo, se tvorijo nove nevronske povezave. Torej aktivirajo se bolj speči latentni deli možganov, ki posledično aktivirajo nove gene v našem DNK. To pomeni ogromno koristnega za nas. V prvi fazi odhajamo iz starega kalupa. Kot vidite na spodnji slikici, delujejo naši možgani samo v enem majhnem delčku. Delujemo v kalupu, gledamo na svet tako, kot smo navajeni in delujemo prav tako. Če bi želeli od življenja potegniti največ, v spekter teh širokih možnosti, ki jih imamo v sebi, bi bilo potrebno delovanje prenesti tudi navzven, ven iz tega kalupa. In metoda fraktalnega risanja omogoča odstranjevanje nezavednih programov, vsega tistega, česar se več ne spomnimo, ampak vpliva na nas in naš pogled na svet, in osvobajanje energijskih potencialov. Torej pomaga nam dostopa do tistih darov, ki so globoko skriti v nas in jih prikrivajo težave, da nam lahko tisti potencijali, blagoslovi pomagajo pri srečnejšem življenju, pri uresničevanju svojih sanj, pri tvorjenju bolj konstruktivnih hranilnih odnosov. Torej s tem, ko na tako enostaven način, ampak učinkovit, posegamo v svoje možganska vezja, uvajamo tako nevrološke, kot kemijske in celo genetske spremembe. Posledica tega je, da se počutimo bistveno drugače v svoji koži. Spremeni se stanje naše zavesti in nenadoma vidimo svet in sebe popolnoma drugače in bistveno bolj pozitivno kot vprej. Začutili boste, da med tem, ko rišete fraktale, se zlivate z duhom, s tisto energijo, ki povezuje um, čustva in telo. Vse bolj boste čutili sebe, svoje možnosti, pa tudi svoje omejitve in šele, ko se nečesa zavemo, lahko preobrazimo. Kako nam bo pri tem pomagala metoda fraktalnega risanja? Najprej naj omenim, da je avtorica metode Tanzilija Polujahtova, Rusinja, klinična psihologinja in družinska terapevtka. Metodo izvaja že od leta 1991, na Hrvaškem je prisotna od leta 2011, v Slovenijo pa je leta 2018 uvedla dr. Dea Muck s čudovito knjigo Pot ljubezni je pot k sebi. Daljše ime fraktalne metode je fraktalna metoda analitične diagnostike, predvidevanja in samokorekcije človekovega stanja ter njegovih problemov. Torej s tem, ko rišemo inicialne diagnostične fraktale, prenesemo v vidno obliko svoje nevidno počutje. Izriše se naše dejansko notranje stanje na vseh področjih. Ker vemo, da če ljudje nečesa ne spremenimo in delamo po starem kopitu naprej, se bodo tudi stvari v prihodnosti dogajale podobno, kot so se prej. Torej lahko s to metodo tudi predvidevamo možno prihodnost in če želimo kaj preurediti, spremeniti, imamo z njo možnost samo korekcije svojega stanja. To je nekaj najlepšega, kar sem srečala v paketu ene metode, torej da je hkrati diagnostika in potem tudi korekcija, ki jo lahko izvajate sami z enostavnim znanjem, ki se ga naučite v eni delavnici. Ko pa že govorimo o fraktalih, naj najprej omenim, kaj fraktali sploh so. Pojem je bil najprej v uporabi v matematiki in fiziki. Fraktalna geometrija je že dolgo na sceni, ampak se, kot vem, zaenkrat ne učijo v šolah. Fraktali so namreč samo podobni geometrijski objekti. Torej imaš delček, ki ga potem nalepiš na prejšnji delček in ga sestavljaš. In s tem nastaja celota, ki je sestavljena iz teh samo podobnih delčkov.
Enostaven primerek je drevo. Ena osnovna oblika drevesa se potem ponavlja v vejah do najmanjših vejic. In meni ljub primerek, tale brokoli ali cvetača, vsak najmanjši mini cvetek, ki ga pogledaš, je enake strukture kot celoten cvet. Ni treba dolgo iskati, da ugotovimo, da so fraktali dejansko povsod okoli nas. Narava jih je polna, če se le zazremo vanjo skozi takšno optiko. Drevesa brez listja, eni sami fraktali, ki jih zaenkrat, ko še ni pomladi, imate okrog ogromno. Za pogledati, kako delujejo oblike. Rastline, kaktusi, ogromno krat so fraktalni. Torej neka oblika, ki se ponavlja, tudi praprot na primer. Fraktalna je tudi strela in fraktalna je naša celotna galaksija. In če je fraktalna celotna galaksija in mi smo delček tega univerzuma, smo fraktalni tudi mi. In iz tega vidika je upravičeno reči, da smo vsi eno, da je univerzum in mi nekaj podobnega, kot da bi bili ena kapljica širnega morja, ki je fraktalno podobna vsej celoti. In če so fraktali vse povsod okoli nas, lahko predvidevamo, da so tudi znotraj nas. Prva slikica je školjkica, ker mi je tako silno všeč. Druge pa predstavljajo dele telesa, ki so izredno izrazito fraktalni. Torej, krvožilni sistem v očesu. Zgradba pljuč, naših pljučnih kril in detajlov. Pa tudi, ta zadnja slikica, to so naši možganski nevroni, ki jih je na milijarde in milijarde, vsi izgledajo enaki, ampak dejansko je vsak na majhen način različen. To vemo že iz prstnih odtisov. In tako kot so prstni odtisi nekaj vašega unikatnega, tako bodo tudi fraktali, ki jih boste risali, unikatni samo vaši. Nihče ne bo nikoli naredil enakega fraktala. Tudi vi ne dvakrat. Če nadaljujemo v to smer filozofsko, bi lahko razglabljali do temeljev. Ampak dajmo se raje obrniti v prakso. Torej, kako pa fraktalnost odzvanja v risbi? V metodi fraktalne risbe. Ker smo omenili, da so fraktalni naši možgani, so tudi misli, spomini, torej delčki tega, kar se hrani v naših možganih, samo manjši delčki tega istega možganskega fraktala. In v vsakem delčku, v vsaki misli in čustvu se na nek način odraža celota. Dejansko bi lahko sklenili s tem, da so vsak organ, vsako tkivo, vsaka naša celica prežeti z duhom, ki povezuje vse dele. In iz tega bi lahko izvedli, da je tudi naša duša fraktalna. Ko boste prakticirali fraktalno risanje, boste opazili, kako zelo domače, znano se ob tem počutite. Prav dušni dom je in marsikdo se k risanju, čeprav ne ve, da je to fraktalno risanje, zateka tudi, kadar je v napetosti ali se želi zbrati. Ogromno ljudi mi poroča, da sami rišejo nerazumljive, nerazberljive oblike po papirju. Dejansko je to znamenje, da nam je domače. Kaj še lahko potegnemo iz tega? Med tem, ko rišemo fraktal, rišemo del večje celote. En košček našega bitja se prelije v vidno obliko. In vsako polje v fraktalu predstavlja nek košček naše zgodbe od rojstva do zdaj. Ker nam tukaj edino uspe, da svoje notranje počutje, notranje energijska stanja, tudi stare energije, ki se nikakor ne morejo poskenirati ali poslikati z medicinsko opremo, lahko v vidno obliko prenesemo te abstraktne, nevidne dele sebe. In zato fraktalom pravimo tudi avtoportreti duše. Ne bom zašla preveč v filozofijo, naj pa omenim samo še, da je fraktalen tudi čas. Stvari se ponavljajo, vedno znova doživljamo enake lekcije, podobne lekcije in smisel našega življenja je prav v tem, da se jih naučimo, preidemo in razširimo svoje obzorje ter spreminjamo svoje poglede nase in na svoje izkušnje pa tudi možnosti. Fraktalen je tudi zvok, in naše življenjske preizkušnje, izkušnje, torej skrajšano povedano karma. Fraktalna risba se ukvarja z barvo in z linijo. Ampak preden gremo te detajle, naj omenim še en drug del telesa, ki je silno pomemben. Seveda naše oči. Skozi oči dobimo kar 90% informacij o življenju. Barva, kot veste, vse je o barvah, brez barv nam ni smisla življenja. Barva je naša percepcija svetlobe različnih valovnih dolžin in vsaka barva ima svojo določeno energijsko funkcijo, to je seveda preučeno, zato na nas vplivajo različno, fiziološko in psihološko ima vsaka barva neko drugo funkcijo.
O tem se učimo v fraktalnem risanju. Pomembno pa je vedeti tudi, da svetloba, ki prihaja skozi naše oči, je samo delno namenjena temu, da mi vidimo, prepoznavamo stvarnost okoli sebe. Velik del je pomemben zato, ker regulira telesne vzdrževalce zdravja, torej živčni in endokrini sistem. Svetloba se namreč preko oči prenese do možganov, in sicer v hipotalamus, hipofizo in epifizo, in preko živčnega sistema razširi informacijo o barvi do vseh drugih delov telesa. Na splošno delujejo stimulativno in regulativno, česar so se zavedali že starogrški zdravniki, pa tudi dan danes se ogromno zdravilcev zaveda tega velikega pomena barv na naše življenje. Bolj ko jih boste poznali, bolj boste lahko barve uporabljali kot hrano oziroma zdravilo, kadarkoli boste to potrebovali. Poleg tega pa v fraktalnem risanju poleg barv uporabimo tudi linijo. Torej linijska risba, ki jo dovršujemo, spreminjamo, izpopolnjujemo, razvija fino motoriko. S tem postajamo bolj spretni, poveča se naša koncentracija, zmožnosti tudi govora in seveda se odslika tudi na drugih možganskih področjih, saj se aktivirajo neaktivni ali manj aktivni možganski centri. Zakaj? Ustvarjajo se nove nevronske povezave. Vsakič, ko rišemo nove oblike, nove linije, jih pletemo drugače, izhajamo iz svojih starih miselnih vzorcev. S tem vplivamo na svoje lastne kognitivne funkcije in posledično spreminjamo svoje mišljenje. Ob samem fraktalnem risanju linije se zmanjšuje napetost v možganih, splošni telesni stres se manjša, hkrati pa se nevidno brišejo naši stereotipi, tista stara omejujoča prepričanja, ki vam ne dovolijo na svet gledati drugače, čeprav bi vam to silno koristilo. Ko se bodo s spreminjanjem linije spreminjale vaše ustaljene miselne navade, se bo spreminjala vaša vsesplošna kemija, vaše energijsko polje in v svoje življenje boste pritegnili povsem drugačne izkušnje. V osnovi ločimo dva tipa fraktalne risbe, in sicer inicialno oziroma diagnostično fraktalno risbo, kjer izrisujemo svoje notranje stanje po posebnih navodilih in jih odslikamo z načinom linije, z izbiro barv in samoumeščenostjo fraktalne risbe na papir. To se da analizira do velikih podrobnosti, ampak niti ni toliko nujno analiza, kot sama spreminjanje, korekcija tega risanja. Tukaj je nekaj primerov različnih fraktalnih risb in kot sem rekla, ni dveh enakih fraktalov. Vsak, kadarkoli riše, izriše nekaj drugačnega, ker smo tudi vsak hip drugačni, tako kot nikoli ne stopiš v isto reko. Zatem, ko opravimo osnovno risanje, torej ko izrišemo nekaj portretov sebe, torej dve, tri inicialne risbe, pa se pod navodili lotimo korekcijskega fraktalnega risanja. To je namenjeno temu, da začnemo barve uporabljati terapevtsko, torej tako, da nas čim bolj podpirajo in odnašajo iz našega življenja tiste viške, nakopičene energijske vozle in bolečine in prinašajo tisto, kar nas razveseljuje, kar nam omogoča rast. Spreminjamo oblike in poskušamo narisati vsakič drugačno risbo. Navodila za korekcijo so preprosta in ko se jih enkrat naučite, jih uporabljate lahko do konca življenja, brez da še karkoli dodajate, če ne čutite, da bi se poglobili še malo bolj. Nekaj zanimivega o fraktalnih risbah. Lahko jih izdelujejo tudi otroci od 4. leta, torej odkar lahko približno razločno barvajo, pa do najstarejših let, dokler lahko oseba drži pisalo v roki. Nobeno umetniško predznanje ni potrebno, prav tako pa noben drug talent. Opazili boste, da ko barvate, rišete fraktal 5 do 10 minut, se spremeni vaše možgansko valovanje. Dejansko vas prestavi v stanje aktivne meditacije. Torej je izredno primerno za ljudi, ki vejo, da potrebujejo meditacijo, torej ta stik s sabo, ampak se ne zberejo do te točke, da bi sedeli in nič mislili. Evo, tu je idealna priložnost. Ustvarjate čudovito risbo, izrisujete svojo notranjost in hkrati meditirate. Družite se samo sabo in začutite tisto, kar je drugače prikrito pod besede, pod druženje in pod strese. Namen fraktalnega risanja je, da izboljšamo kvaliteto svojega življenja, kar pa se pri vsakomer odraža na drugačen način. Najpogosteje uporabimo, ko imamo težave v medosebnih odnosih ali doživljamo čustvene začarane kroge. Torej, ko nekaterih zadev ne moremo premakniti, pojavljajo se vedno enake scene, pogosto tudi drame in nam jemljajo veselje do življenja.
Svoj del odgovornosti bomo najlažje izčistili s fraktalnim risanjem. Zatečemo se v risanje tudi, ko se v nas nakopičijo kao negativna čustva, torej čustva, ki opozarjajo, da nekaj v življenju ni ok. Torej jeza, strah, krivda, bolečina, razočaranje, obsojanje, obup. Vse to se spremeni v roku 10 minut risanja, ko samo še čutite sebe, opazujete barve in vse bolj čutite, da se vseeno imate radi in da je življenje smiselno. Ob risanju se krepi samozavest, poveča se samospoštovanje in vse bolj čutite ljubezen do sebe, kar je itak osnovno, če bi želeli ljubiti sploh še koga drugega. Zelo pomaga fraktalno risanje ob stresnih izkušnjah. Tudi, če izgubimo občutek smisla življenja in ne vemo, zakaj in kako bi sploh še, pa vemo, da bomo, takrat nam da risanje moč. Tudi, ko se trudimo razvijati in aktivno živeti svoj ustvarjalni potencial, torej razvijati svoje talente, dosegati svoje globoke cilje, spreminjati svoje poslovno življenje, karkoli nas podpre fraktalno risanje. In vsekakor nam bo pomagalo zaživeti polno, harmonično in bolj srečno življenje. Kaj so rezultati risanja? Zelo različno. Večina ljudi izkuša izboljšanje psihofizičnega počutja in povečanje energije, vitalnosti. Torej čutijo več veselja do življenja, več motiviranosti do tistih zadev, ki jih morajo opraviti, hkrati pa začutijo v sebi tudi poseben mir in harmonijo. Iz tega stališča se seveda poveča kreativnost, sveže ideje, zraste odločnost, človek vse bolj čuti sebe, se stika s sabo in seveda mu to pomaga pri premagovanju razno raznih odvisnosti, izboljšanju družinskih odnosov, seveda tudi partnerskega odnosa, sploh če partnerja rišeta fraktale skupaj. Ljudje začutijo, da se vračajo na svojo življenjsko pot. Torej vrnejo se k tistemu, kar so opustili, pa jih srčno veseli, najdejo tisto, kar resnično želijo početi in postopoma zberejo tudi pogum za te prave, konstruktivne odločitve. Postopoma boste opazili, da se ustvarja v vas vse bolj pozitivna samopodoba, ob čemer se zmanjšuje občutenje raznih kompleksov, psihičnih vzorcev, pritiskov, stresov in razno raznih napetosti. Razvijali se bodo vaša potrpežljivost, pogum, odločnost in še cel spekter lastnosti, za katere morda sploh niste vedeli, da jih imate, pa jih želite imeti, in odpravljali se bodo tisti deli vas, ki povzročajo vam ali drugim bolečino. Obstaja seveda več vrst fraktalnih risb. Tukaj so na primer fraktali namere, torej fraktali, ki so specificirani za določen namen, fraktalne mandale, roka zdravja, to je tehnika, ki se posebej ukvarja z fizičnim počutjem in zdravjem. Poleg tega pa obstaja en ogromen spekter neskončnih možnosti umetniških fraktalnih risb. Čudovite risbe nastajajo, včasih zaprtimi, delno tu pa tam z odprtimi očmi, ampak presenetili se boste, ko boste ugotovili, kaj vse se bo izrisalo postopoma iz vas. To so fraktalni portreti, inovacija dr. Deje Muck, torej energijske risbe, ki človeka, ki jo prejme oziroma ki mu je posvečena risba, polnijo z energijo. In še nekaj prelepih umetniških fraktalov, ki so manjini in hvala za dovoljenje za objavo, vedno znova me motivirajo in nahranijo, fraktal, ki je sestavljen samo iz vzorcev, brez barv, in še en malo osenčen fraktal. Tukaj je en moj poskusek, razcvetanje srčka. In en morski fraktal, ki simbolizira usidranje moje duše v tistem najbolj globokem, mirnem, v njenem centru, da bi lahko s tem mirom, zbranostjo in ljubeznijo delovala tudi navzven. Obstaja tudi cela serija naprednih fraktalnih tehnik, ki dosegajo vsaka svoje specifične namene. Tukaj sta recimo tehnika za spuščanje starih zamer in bolečini življenja in tehnika za usklajevanje obeh možganskih polovic. Tega je ogromno in če boste želeli raziskovati, ne bo kmalu zmanjkalo. Vsekakor pa je že samo znanje korekcijskega risanja dovolj, da temeljito preuredite svojo življenjsko zgodbo. Tako, verjamem, da se vam podala dovolj informacij, da vas lahko zdaj samo še povabim v akcijo. Naročite se lahko na osnovno delavnico fraktalnega risanja online. Prijeli boste 3 videoposnetke, v katerih se boste najprej naučili risati inicialne fraktale, torej avtoportrete duše. Naslednjem videu bo sledila splošna analiza inicialnih risb, torej podala vam bom navodila, po katerih boste lahko svoje risbe do neke točke analizirali sami in dobili en osnovni pogled v to svojo notranjost.
V tretjem videu pa bodo navodila za korekcijsko fraktalno risanje, torej kako spreminjati svoje notranje stanje z drugačnim risanjem, z drugačno uporabo linije in barv, in za dobro vago vas naučim risati še fraktal opolnomočenja, ki vam bo stal ob strani, kadarkoli ga boste potrebovali. Za doplačilo je možna individualna analiza fraktalov in celoten proces individualno, torej da mi pošljete svoje fraktale, ki jih malo globlje analiziram, vam podam konkretizirana, posebej za vas ustvarjena navodila za korekcijo, poleg tega vas mentorsko spremljam skozi osnovni korekcijski cikel, torej skozi 7 fraktalnih risb, komentiram vaše risbe, podam kakšno mnenje, kakšen popravek, da boste res prepričani na koncu, da rišete v skladu s pravili metode fraktalne risbe. En posvet imate na voljo vsi, torej tudi tisti, ki bi naročili samo splošno video delavnico, mi lahko enkrat tekom risanja cikla pošljete slike, risbe, da jih pokomentiram in sugeriram kakšno spremembo. Če želite izvedeti še malo več o metodi ali o sami delavnici, me obiščite na spletni strani meavalens.si v rubriki Online fraktalnica. Upam, da se kmalu vidimo z barvami in s pisali in začenjamo skupaj ustvarjati fraktale. Vse, kar boste potrebovali, je navaden bel A4 papir, lahko je tudi malo debelejši. Prosim, izbrskajte kakšno črno kulico ali pa črn tanek flumaster, 0,5 idealno. Zbrskajte po hiši, po predalih, čim več barvic, vsaj 10, še bolje nad 20. Naj vsebujejo vse osnovne tone in izločite belo. In kaj še potrebujete? Čas, prostor in voljo. Pa tistih malo navodil, ki jih prejmete na videoseriji. Pošiljam vam fraktalno petko in čestitke, ker ste naredili prvi korak v svet neskončnih možnosti s fraktalnim risanjem. Srčno vabljeni z mano v fraktalne dogodivščine in s tem na najpomembnejše, najbolj dragoceno potovanje, pot k sebi. Verjamem, da vas zdaj že kar srbijo prsti in bi najraje začeli, torej pobrskate po predalih, zberite in ošilite barvice, najdite črno kulico in se na online fraktalnici na moji spletni strani meavalens.si naročite na tridelno spletno delavnico Osnovna delavnica fraktalnega risanja. Povabite k risanju še koga drugega, neskončno uživajte, privoščite si ta čas zase in opazili boste, da vas fraktali intenzivno povezujejo s tistim najbolj dragocenim bitjem, z vami samimi. Pošiljam vam fraktalno petko in vam pomaham še jaz. Verjamem, da se kmalo vidimo, veselim se vseh vaših fraktalov, ker čutim, da z vsakim fraktalom svet postaja lepši prostor, mi pa pikico, bom rekla, lepši, boljši ljudje, bližamo se tisti optimalni verziji sebe. Privoščim vam čudovit fraktalen, razposajen, igriv dan in se od vas zaenkrat poslavljam. Upam, da se vidimo v online fraktalnici, sicer pa me lahko spremljate tudi na Facebooku. Hvala vam in smo na vezi.